31. marca lani so župani treh občin Spodnje Savinjske doline v Braslovčah podpisali pogodbe z izvajalci del na projektu odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Savinje, občine Braslovče, Polzela in Žalec. Po dobrem letu dni so z asfaltiranjem ulic zaključili dela v občini Braslovče, ki je tudi nosilka projekta. Operacija je sofinancirana strani Republike Slovenije in iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Ja, zelo smo veseli, da zaključujemo tale projekt, katerega investicija je vredna dobrih 2 milijona evrov. Od tega slab milijon smo pridobili iz evropskih virov financiranja. Zdaj v okviru občine Braslovče smo tako izvedli izgradnjo kanalizacijskega omrežja in pa usporedno tudi ostalo celostno infrastrukturo na območjih celotnega naselja Orle vasi in pa štirih ulic v Parižljah. Zdaj v okviru teh štirih ulic in pa naselja Orle vasi je bilo zgrajeno nekje okoli 1650 metrov kanalizacijskega omrežja. Poleg tega smo pa še z lastnimi viri obnovili vodovod, tam, ker je bilo to potrebno meteorno odvodnjavanje in pa javno razsvetljavo. Zdaj, celoten projekt vseh treh občin, se pravi Braslovče, Polzela in pa Žalec, se je pa predviden zaključek gradbenih del v letošnjem letu oziroma potem še vseh ostalih papirologije in pa administracije do leta 2023. Vsekakor je to en projekt, ki zelo lepo povezuje, bom rekel, občine v Spodnji Savinjski dolini in je odraz dobrega sodelovanja in si želim, da je temu tako tudi v prihodnje. Z deli na tretjem podsklopu bodo nadaljevali letos jeseni. Tako bo v občini Žalec zgrajen najkrajši vod kanalizacije v dolžini okoli 700 metrov in črpališče v višini slabih 170 tisoč evrov. V občini Polzela pa so za kanalizacijo in črpališče namenili dobrih 280 tisoč evrov. Skupaj bo zgrajenega skoraj 3,5 km kanalizacijskega omrežja, ki bo povezano z že obstoječo komunalno infrastrukturo, ki je speljana vse do centralne čistilne naprave v Kasazah. Na kanalizacijski sistem se bo s tem priključilo večje število gospodinjstev, kar pomeni nekaj več kot 240 občank in občanov.